dober dan. V Velenju rodarji že tretji dan spontano stavkajo, ker niso bile izpolnjene zahteve sindikata od marca. Danes stavka 1400 rodarjev, ki vztrajajo pri zahtevah, višjih cenah premoga, izplačilo dodatkov in zaostanka plač ter regresa. Rodarji tudi opozarjajo, da ne bodo pristali na nižanje plač. Že zjutraj je bila v Velenju izredna seja treh občin Šaleške doline. Župani stavkajoče podpirajo. Ob tem pa vodstvo holdinga Slovenskih elektrarn opozarja, da je premogovnik, ki ima likvidnostne težave, le dva koraka oddaljen od stečaja. Agrokor je objavil namero za odkup preostalih 47% delnic Mercatorja. Za delnico ponuja 86 evrov. To je cena, po kateri je od konzorcija prodajalcev kupil nekaj več kot 53% delnic. Med lastniki 47% delnic sta hrvaška Splitska banka iz skupine Societe Generale in Unicredit banka Slovenije. Pomembni posamični lastniki so v zadnjih letih postali tudi hrvaški pokojninski skladi, ki delujejo prek hrvaških podružnic Societe Generale in Unicredita. Za prevzem 100% slovenskega trgovca bo Agrokor skupaj plačal 324 milijonov evrov. Dobra novica pa prihaja iz športnega centra Pohorje. Delavci so po nekaj mesecih dobili plače. K temu je pripomogel včerajšnji podpis predpogodbe za najem infrastrukture centra med Mariborsko občino in družbo za upravljanje terjatev bank. Tako so rešili okoli 100 delovnih mest in največjega ponudnika turističnih storitev v Mariboru vsaj za zdaj obvarovali pred stečajem. Po sodni izvršbi na zahtevo celjskega podjetja Moljer je danes na okrajnem sodišču v Slovenski Bistrici potekala že tretja dražba, na kateri so se prodajali vinogradi mariborske nadškofije, a kupca ni bilo. Podjetje Moljer namreč terja denar za dela na mariborski škofijski gimnaziji v vrednosti 20 tisoč evrov. Današnja izklicna cena za vinograde je bila okoli 4 800 evrov. Upnik lahko zdaj predlaga ponovno izvršbo nepremičnin. Delovno in socialno sodišče v Ljubljani je na prvi stopnji v celoti zavrnilo tožbeni zahtevek nekdanjega zunanjega ministra Dimitrija Rupla, ki od Ministrstva za zunanje zadeve zahteva 20 tisoč evrov odškodnine zaradi diskriminacije, ker mu je julija lani prekinilo delovno razmerje. Sodišče je ugotovilo, da je delovno razmerje tožniku prenehalo zakonito v skladu z zakonom za uravnoteženje javnih financ in zato zavrnilo zahtevek za plačilo odškodnine. Volivke in volivci, ki bodo na dan glasovanja na predčasnih parlamentarnih volitvah v bolnišnici, zdravilišču, domu za ostarele ali v zaporu, bodo lahko svoj glas oddali po pošti. Zahtevo za takšno glasovanje lahko vložijo še danes. Ti volivci bodo po pošti prejeli volilno gradivo, ki ga morajo oddati na pošto najpozneje dan pred volitvami, torej 12. julija. Ti volivci v nedeljo 13. julija ne bodo mogli glasovati na volišču, tako da nimo volivec, ki je zahteval glasovanje po pošti, pa je bil odpuščen iz bolnišnice in gradiva ni prejel, vseeno ne bi mogel glasovati na volišču. Varuhinja človekovih pravic Vlasta Nussdorfer je predsedniku državnega zbora Janku Vebru predala poročilo za leto 2013. Kot je ob tem pojasnila, je tokratno poročilo najobsežnejše vseh 20 letih delovanja varuha, največ doslej kar 150 pa je tudi priporočil. Opozorila je na nepremišljenost in hitenje pri sprejemanju zakonodaje, dolgotrajnost upravnih in sodnih postopkov ter na težave otrok, starejših in ljudi s posebnimi potrebami. Dodaja še, da ni le težav z nezaposlenostjo, ampak se nanjo obračajo tudi zaposleni in upokojenci, ki opozarjajo, da s tem, kar dobijo, ne morejo preživeti. Zjutraj bo lahko še kje kratkotrajna megla, potem pa končno sonce. Malo topleje bo zjutraj do 15, čez dan do 26 stopinj Celzija, ob morju 28. V petek in soboto bo sončno in vse topleje, v soboto popoldne pa bo predvsem v gorah možna kakšna nevihta. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Na vadbišču Apače so svoje zmogljivosti danes predstavili vojaki Slovenije, Madžarske in Italije. Plavalec na 48-urnem maratonu v Dravi opozarja na mučenje in zlorabo živali. Vedoželjni mladi na poseben način s kemijskim čaranjem spoznavajo kemijo. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.